Lepo pozdravljeni. Policisti začenjajo akcijo Slovenija piha 00, s katero opozarjajo na nevarnost vožnje pod vplivom alkohola. Do ponedeljka, vključno z Martinovim vikendom, bodo poostreno nadzirali psihofizično stanje voznikov in preverili vsebnost alkohola v izdihanem zraku. Letos so do 15. oktobra opiti vozniki povzročili 1190 nesreč oziroma 1% več kot v enakem obdobju lani. Umrlo je 13 udeležencev, kar je 2 manj kot v enakem obdobju lani, a hkrati tudi za polovico manj kot v letu 2020, kažejo podatki Agencije za varnost prometa. Akcijo z geslom Izberi sebe, ne alkohola bodo zaključili s koncertom v začetku decembra. Za skoraj 193 tisoč učencev in okoli 84 tisoč dijakov so se končale prve počitnice v tem šolskem letu. Naslednje počitnice bodo imeli že čez manj kot 2 meseca. Med božičnimi in novoletnimi prazniki bodo prosti kar od 25. decembra pa vse do 5. januarja, pri čemer jim petka 3. januarja v skladu s šolskim koledarjem ne bo treba nadomeščati. Pred zimskimi počitnicami bo 31. januarja zaključek prvega ocenjevalnega obdobja. Tako kot vsako leto, pa se bodo devetošolci 14. in 15. februarja podali na informativna dneva, kjer bodo izvedeli vse glede vpisa v srednješolske programe. Šolarji bodo znova prosti v tednu pred 1. majem. Medtem, ko se slovenska vlada namesto s težavami države ukvarja z menjavami v lastnih vrstah in je nedavno v svoje vrste sprejela novega ministra za vzgojo in izobraževanje, ki se danes mudi na spoznavnem srečanju s predstavnikom SVIZ-a Branimirjem Štrukljem, se slovensko šolstvo spopada z velikim pomankanjem kadra in ostalimi izzivi. Te danes skupaj s predlogi rešitev predstavila poslanka SDS Alenka Helbl. Poglejmo. Slovenska demokratska stranka je vložila zahtevo za sklic nujne seje odbora za izobraževanje. Razlog – alarmantno stanje v slovenskem javnem šolstvu. S tem sklicem želijo opozoriti vladno koalicijo, da tudi stanje na področju šolstva kaže na to, da že bijemo plat zvona. Trenutna vlada je dokazala, da na tem področju ne uspešna. Z odhodom Darja Felde in s prihodom Vinka Logaja do takratnega direktorja Zavoda za šolstvo, ki je edina inštitucija strokovna, ki se strokovno ukvarja z vso množico ljudi, zaposlenih na tem zavodu, prav s šolstvom. In nekdo od strokovnjakov je celo dejal, da se ta vlada očitno poigrava z usodo enega najpomembnejših podsistemov te države. Poslanska skupina SDS že od vsega začetka mandata te vlade opozarja na mnoge aktualne zadeve, težave, ki bi se morale sprotno reševati, tudi v sosledju z vizijo razvoja našega šolstva. Zavedati se moramo, da je trenutna in tudi kasnejša družbena situacija bo drugačna, kot je bila pred desetletji, in da mora biti izobraževalni sistem tako fleksibilen in tako močan, da se v njem tako šole, vodstvo šol, učitelji, tudi starši ne bodo znašli nemočni in izgubljeni. Spomnimo, tudi osnovne in srednje šole čakajo na prenovo učnih načrtov. Poklicne šole, obrtniki, gospodarstveniki še vedno čakajo na polno delujoč dualni sistem. Ponovno torej apeliramo na pristojne, da je čas, skrajni čas, da jasno in glasno povedo, katere ukrepe in na kakšen način jih bodo zastavili. Namreč naš skupni cilj mora biti, da slovenski sistem, šolski sistem od danes dalje ne izgubi nobenega zaposlenega več, hkrati pa vsak naslednji dan pridobi nov, motiviran, usposobljen kader, ki bo imel dobre pogoje dela in strokovno podporo. Zato odboru za izobraževanje predlagajo, da sprejete sklepe, ki so zapisani že v koalicijski pogodbi za leto 2022-2026, tudi udejanjijo. Zato predlagamo, torej, da vladna koalicija zagotovi ustrezen strokovno izobražen kader in vzpostavi učinkovit sistem vseživljenjskega strokovnega usposabljanja za učitelje. Zagotovi kakovosten učni proces, v katerem bo imel učitelj manj administrativnih obremenitev. Da naslovi pomankanje kadra z ustreznimi veščinami in znanjem, ki zagotavljajo možnosti za posameznikov poklicni, torej profesionalni razvoj, in se upoštevajo prihodnji razvojni
posamezni programi, vključno s poznavanjem pravic zaposlenih v posamezni panogi. Kot še pravi Helblova, naj se zaposlenim v vrtcih in šolah zagotovi ustrezne pogoje za delo. Boriti se moramo proti trendom prekarizacije, birokratizacije in povečevanja delovnih obremenitev strokovnih delavcev in delavk v vrtcih in šolah. Vladna koalicija je v pogodbi zapisala tudi, da bo zagotovila pogoje za izboljšanje kakovosti poučevanja, predvsem pa pridobivanje pedagoških veščin, a tega do danes še ni uresničila. Z vsemi temi sklepi in ukrepi, ki jih bo zato sprejela, stranka SDS pričakuje, da jih bo na odboru poročala čez 6 mesecev. V Evropskem parlamentu so se danes začela zaslišanja komisarskih kandidatov pred pristojnimi odbori. V četrtek ob 9. uri bo na vrsto prišla tudi slovenska kandidatka za komisarko za širitev EU Marta Kos. Vprašanje pa je, ali ga bo tudi prestala. Poleg tega, da je bil že sam njen predlog kandidature vprašljiv, kar pa je še dodatno razburilo slovensko in mednarodno javnost, je njena politična preteklost. Pričakovati je, da bodo evroposlanci dani slovenski diplomatki zastavljali tudi vprašanja o domnevnih pritiskih na podrejene na veleposlaništvu v Švici in očitkih, da naj bi sodelovala z jugoslovansko tajno službo UDBA. Slednje je Kosova že večkrat zanikala, čeprav dokumenti kažejo drugače. Na fotografiji dokumenta, ki ga je pred časom objavil portal eMaribor, je sicer navedenih več imen povezanih z zloglasno službo državne varnosti, a je med njimi mogoče najti tudi Marto Kos. Mariborsko sodišče je toženim sodnikom in tožilki v primeru Patria prisodilo masne sodne stroške. Branka Zobec Hrastar 11.522 evrov, Barbara Klanšček 11.415 evrov, Milan Štrukel 7.211 evrov, Vesna Žalik 7.211 evrov in Branko Masleša prav tako 7211 evrov sodnih stroškov. Vsi oproščeni in za obravnavo, ki je trajala manj kot 3 ure, naloženo skupaj plačila preko 44.000 evrov v roku 15 dni. Predsednik SDS Janez Janša je še dopisal, da sta Kranjsko sodišče in sodnica Tanja Bizjak oprostila vseh 5 toženih v rekordnem času, brez izvedbe enega samega dokaznega predloga strani oškodovanca. Že več kot leto dni pa ni razpisala naroka za preostanek odškodninske tožbe. Sicer tožba zaradi nezakonitega prestajanja kazni traja že 5. leto. Janša jim bo sicer moral izplačati še preko 44.000 evrov sodnih stroškov. Poglejmo še vreme. Nad širšim območjem srednje in doma zahodne Evrope je območje visokega zračnega tlaka. Ciklonska območja se nahajajo nad Atlantikom, skrajno severno Evropo in vzhodno Evropo. K nam od severa doteka suh in v spodnjih plasteh ozrače nekoliko toplejši zrak. Danes in jutri bo večinoma sončno. Danes bo pretežno jasno, zjutraj in deloma dopoldne bo po nekaterih nižinah v notranjosti megleno. Na Primorskem bo pihala šibka burja, najvišje dnevne temperature bodo od 12 do 17, na Primorskem do 20 stopinj. Jutri zjutraj in dopoldne bo jasno, po nižinah v notranjosti bo megla ali nizka oblačnost. Sredi dneva in popoldne bo sončno z visoko koprenasto oblačnostjo. Na Primorskem bo pihala šibka burja, najnižje jutranje temperature bodo od minus 2 do 4, najvišje dnevne od 11 do 13, na Primorskem do 19 stopinj. Toliko za enkrat z moje strani. Hvala za vašo pozornost. Z vami bomo zopet ob 17. uri. Do takrat pa nasvidenje.